Kot zatrjujejo krajani, je most zanje življenjskega pomena, zato si ne želijo poslabšanja stanja, kajti za občasa je nekatere dele že pošteno načel. Posebno so problematični nosilni stebri, ki stojijo v vodi, in to peti in šesti nosilni steber gledano v smeri toka reke. En steber je bočno zamaknjen, cirka 20 do 25 cm, ima polomljene diagonalne in vodoravne vezi. Zadnji steber, ta šesti, je pa premaknjen v smeri toka vode. Vaščani se bojijo, da obrabljeni deli ne bodo več dolgo kljubovali obremenitvam, ki jih prinaša čedalje večji promet. Kot pravi Bradač, je bil presenečen nad rezultati štetja prometa, ki ga je opravil v začetku tedna, saj je most v enem dnevu prevozilo več kot 700 vozil. Vzdolž mostu pa gredo tudi optični kabli in kabli stacionarne telefonije, prekinitev teh telekomunikacijskih vodnikov pa bi bil za tamkajšnje krajane hud udarec. Govorim osebno v svojem imenu kot podjetnik, ne znam si predstavljati več komunikacije s svetom prez interneta, tako da če slučajno to pride, jaz ne znam več naprej delati, ostalo bom zaprl delavnico. Da je most treba obnoviti, se zavedajo tudi na občini. Mi bomo tudi, oziroma smo se že dogovorili, da bomo, ko bo nizek vodostaj, pripeljali strokovnjake iz Zavoda za raziskavo materialov in konstrukcij. Oni bodo dali neko strokovno oceno, kaj lahko s tem mostom naredimo. Nekaj malega smo tudi predvideli v proračunu oziroma rebalansu proračuna sredstev, zato predvsem je to mišljeno za ta dokumentacijski del pa za neke preračune. Vaščani Dolenjega polja vedo, da občina nima denarja za obnovo mostu, zato županu predlagajo naj pred mostom postavi vsaj hitrostne ovire. Še najbolj zadovoljni pa bi bili, pravi Bradač, če bi na tem odseku lokalne ceste omejili promet zgolj za lastnike zemljišč.